Evo, danes je čas za objavo mečkin drugačnega formata, ker imam ful informacij, ki bi jih rada delila z vami, bo ena pisna objava enostavno premalo, zato sem se odločila, da posnamem tale video. Ko sem razmišljala o tem, kje bi bila najboljša objava oziroma o čem bi govorila, sem ugotovila, da je cel moj profil namenjen intuitivnem prehranjevanju. In o tem tudi ves čas govorim. Nikoli pa nisem zares šla v osnove, kaj intuitivno prehranjevanje sploh je. Pa če začnemo s samim izrazom intuitivno. Ko nekomu prvič povem za intuitivno prehranjevanje, se nekako zatakne že pri sami besedi intuitivno. In če razložim, intuitivno prehranjevanje dejansko pomeni prehranjevati se po svoji intuiciji. Oziroma po domače, po svojem občutku. Predstavljajte si dojenčka, ki se recimo doji ali pa je hranjen po steklenički. Svojo lakoto naznani z jokom, starš ga prične hraniti in ko ima dovolj, se enostavno odmakne. Ali pa malček, ki ga hranimo s kašico in ko ima dovolj, se začne vztrajno odmikati. Intuitivno prehranjevanje je namreč nekaj, kar nam je prirojeno. Je način prehranjevanja, ki v ospredje postavlja notranje signale telesa, ki nam narekujejo, kdaj, kaj in koliko pojesti, da telesu zagotovimo dovolj energije in pa tudi dovolj hranil. Vsi smo se nekoč prehranjevali intuitivno, ampak nas je na žalost večina v odrasli dobi to sposobnost izgubila. Naša družba je namreč preplavljena z dietno kulturo, z različnimi shujševalnimi dietami, prehranskimi pravili in prepovedmi. Naučeni smo, da telesu enostavno ne moremo zaupati, ker če bi mu, bi jedli samo hitro hrano, slane prigrizke, in pa sladkarije. Poslušanje telesa bi nas po tej logiki spravilo v zgodnji grob. Oziroma, vsaj tako se učimo že od rojstva. Pa ne naštejem nekaj primerov. Mamica po navodilih proizvajalca na embalaži pripravlja mlečno formulo za dojenčka. Če dojenček na treh četrtinah količine, ki bi jo načeloma moral popiti, preneha, ga mamica vseeno hrani naprej, ker jo je strah, da otrok ne bi dovolj priraščal. Ali pa malček, ki z vso silo odkimava in se odmika še eni zvrhani žlički kašice, mi pa ga prepričujemo, da naj vzame vsaj še samo eno žličko. Ali pa otrok, ki se pri mizi odloči, da ima dovolj, pa mu povemo, da mora sprazniti svoj krožnik. Vse to nas že od malega uči, da se ob hrani zanašamo na zunanje signale, v tem primeru količini navedeni na embalaži oziroma hrani, ki je ostala na krožniku. S tem pa se na žalost oddaljujemo od modrosti našega telesa, ki nam je bila dana že ob rojstvu. Kot odrasli potem svoje odločitve temeljimo na drugih zunanjih dejavnikih, kot so tehtnice, aplikacije za štetje kalorij in vnaprej napisani jedilniki. Bolj kot lastnem telesu zaupamo aplikacijam, fitness uram in pa influencerjem. Čim hitreje se poskušamo znebiti kilogramov in posegamo po načinih, ki nam bodo to pomagali čim hitreje tudi doseči. Pozabljamo pa, da je imelo naše telo na milijone let, da je izpopolnilo mehanizem, kako preprečiti stradanje in celo favorizira pridobivanje telesne mase. In zato 95% shujševalnih diet na dolgi rok ne deluje. Obdobja prenajedanja, ki sledijo tem dietam, pa povzročajo ogromne občutke krivde, ki nas avtomatsko potegnejo v nov način, kako čim prej shujšati. S tem se ujamemo v začaran krog diet in prenajedanja, ki mu nikakor ni konca. Počutimo se obupane in pa nemočne. Intuitivni način prehranjevanja pa je prehranjevanje, kjer zaupamo telesu, da vodi pot, da nam telo narekuje, kdaj, kaj in koliko naj pojemo. Osredotočamo se na notranje signale lakote in sitosti, namesto tehtanja hrane, štetje makrosov ali pa štetje kalorij. Na ta način smo sposobni ugotoviti, kako količina hrane, čas, ki jo jemo in njena količina vplivajo na našo raven energije, na našo prebavo in pa tudi na našo splošno počutje. Sam namen intuitivnega prehranjevanja je, da ponovno vzpostavimo zaupanje do svojega telesa, da ga začnemo poslušati, da odločitve sprejemamo glede na notranje in ne na zunanje signale, spoštovati svoje telo takšno, kakršno je, in se sprejemati, zmanjšati uporabo hrane za čustvene namene in pa konec koncev tudi v njej uživati in zagotoviti zadosten vnos hranil. Prva knjiga na temo intuitivnega prehranjevanja je izšla leta 1995 in sicer od avtoric Evelyn Tribley in Elise Rash. Največ pozornosti pa je dobila predvsem leta 2005,
ko se je na temo intuitivnega prehranjevanja začelo odvijati veliko študij in različnih raziskav. Do danes poznamo že preko 120 študij, ki kažejo tako na duševne, kot tudi fizične pozitivne učinke intuitivnega prehranjevanja. Pa če naštejemo nekaj pozitivnih učinkov na duševno zdravje, je to zmanjšana pojavnost motenj hranjenja, manj čustvenega prehranjevanja, manj prenajedanja in prehranjevanja brez nadzora, manj nezadovoljstva s svojim telesom, boljša samopodoba, boljše notranje zavedanje in pa tudi uživanje ob hrani. Med pozitivne učinke na fizično zdravje pa lahko prištejemo zmanjšanje krvne trigliceride, zmanjšan krvni tlak in pa povišan HDL oziroma dobri holesterol. Na podlagi vseh teh študij sta avtorici knjige Intuitivno prehranjevanje v bistvu knjigo razdelile na 10 principov. Ampak ne poudarim, da to niso pravila, so samo nekakšna vodila. Sledijo pa se takole. Opusti dietni način razmišljanja, spoštuj svojo lakoto, skleni premirje s hrano, izzovi prehranska pravila, odkri faktor užitka, občuti sitost, sooči se s čustvi brez uporabe hrane, spoštuj svoje telo, gibanje, občuti razliko in pa spoštuj svoje zdravje, zmerna in uravnotežena prehrana. In komu je intuitivno prehranjevanje sploh namenjeno? Enostavno vsem, ki si želijo izboljšati svoj odnos do hrane, ki želijo ponovno uživati v hrani in začeti poslušati svoje telo. Seveda vsem tistim, ki so že leta ujeti v začaran krog med dietami in prenajedanjem in bi samo že enkrat spet radi jedli normalno. Za konec bi rada z vami delila še eno lepo misel. Nič in nihče ti ne more povedati, kaj najboljše zate. Ne fitness ura, ne aplikacija za štetje kalorij, ne tvoj osebni trener. Ti si strokovnjak svojega telesa in samo ti veš, kaj je najboljše zate.